Lepo pozdravljeni na skupni novinarski konferenci Komisije za preprečevanje korupcije in Združenja nadzornikov Slovenije, na kateri bomo predstavili naš poziv k uveljavitvi družbenega konsenza na področju upravljanja državnih družb. Kot smo zapisali že v vabilu, sta poziv ta teden sprejela upravni odbor združenja in senat komisije. Namen in vsebino poziva bosta predstavili. Seveda. Namen in vsebino poziva bosta predstavila predsednik komisije, dr. Robert Šumi, in predsednik združenja Gorazd Podbevšek. Z nami sta prisotna tudi izvršna direktorica združenja, magistra Irena Prijović, in pa vodja službe za nadzor na komisiji, Katja Mihelič-Sušnik. Po uvodnem nagovoru gospoda Šumija in gospoda Podbevška bodo vsi na voljo tudi za morebitna dodatna pojasnila. Zdaj pa vabim k besedi kar predsednika komisije, dr. Roberta Šumija. Spoštovane, spoštovani, lepo pozdravljeni na skupni novinarski konferenci Združenja nadzornikov Slovenije in Komisije za preprečevanje korupcije. Naš namen je predstaviti skupni poziv obeh institucij k uveljavitvi družbenega konsenza na področju upravljanja državnih družb. Zakaj skupni poziv? V obeh institucijah, tako na Komisiji za preprečevanje korupcije kot v Združenju nadzornikov Slovenije, smo namreč prepričani, da je uspešno in dobro upravljanje družb v državni lasti izjemno pomembno tako za dobrobit celotne družbe kot korist vseh državljanov. Zato smo se na komisiji z veseljem pridružili pobudi Združenja nadzornikov Slovenije k skupnemu pozivu. Namreč ugotavljamo, da politična kultura in kultura upravljanja družb v večinski lasti države že dlje časa nista na želeni ravni. Komisija to v svojih postopkih ugotavlja že vsaj desetletje, ne glede na to, kdo je v vladi. V zadnjem času pa je to še posebej očitno. In namesto, da bi pri upravljanju družb v državni lasti dosegli napredek ter dosledno začeli uporabljati vse obstoječe mehanizme za zagotavljanje dobrega upravljanja, žal zaznavamo celo korak nazaj. Na takšno stanje odločilno vpliva ravno vpletanje politike v upravljanje družb in kadrovske procese v državnih družbah. To ne bi smela biti realnost vsakokratne vladajoče politike. In družbe v državni lasti ter njihovo premoženje ne bi smelo biti vsakokratni politični plen vladajočih. Zato tudi naš skupni poziv pred prihajajočimi volitvami, saj želimo, da se tudi to področje izpostavi kot eno izmed pomembnejših glede nadaljnjega vodenja države. Vse politične stranke, ki bodo sodelovali na prihajajočih volitvah, v ta namen pozivamo, da se zavežejo k nujni ločitvi politike od upravljanja družb v državni lasti. Nujna pa je tudi zaveza, da se bodo kakršnakoli odstopanja od obstoječe zakonske ureditve ustrezno sankcionirala. Kajti v Sloveniji imamo že sedaj ustrezen zakonski okvir, ki ga je potrebno začeti upoštevati in spoštovati. Mehanizmi so torej že vzpostavljeni. Žal pa v praksi pogosto ne vidimo tega, saj zaznane kršitve in nepravilnosti pogosto niso sankcionirane. In to ima za posledico nezaupanje ljudi v delovanje sistema. Na področju postopkov tovrstnih kadrovanj pa tudi ni ustrezne nadzorne institucije. In pomembnost zaznave odklonskih ravnanj v teh postopkih se še posebej kaže tedaj, če v organih nadzora ne sedijo kompetentni strokovnjaki za visoko stopnjo integritete. Komisija na tem področju ima zgolj določene, omejene pristojnosti. Tako smo v preteklosti vladi, ministrstvom, SDH in drugim pristojnim na tem področju imenovanj in razrešitev članov uprav in nadzornih svetov že podali številna priporočila. Žal pa se ta pogosto ne upoštevajo. In kaj je potrebno doseči? V prvi vrsti strokovnost, transparentnost, sledljivost postopkov in na vodilnih mestih strokovnjake z visoko stopnjo integritete, saj je to predpogoj za zaupanje. Zato menimo, da bi se morali kandidati oziroma politične stranke, ki želijo upravljati državo, že vnaprej zavezati k strokovnosti kadrovanj ter zagotavljanju transparentnih in sledljivih postopkov. Politična pripadnost kandidatov ne sme biti edini kriterij. Torej, doseči je potrebno imenovanje kandidatov z visoko stopnjo integritete, ki bodo s svojim vodenjem dajali podrejenim dober zgled in hkrati krepili zaupanje ljudi v dobro delovanje družb v državni lasti.
In naj na koncu izpostavim, da je osebna integriteta že sedaj zakonski pogoj za imenovanje na tovrstna vodstvena mesta. In tudi sicer v politični kulturi in pri upravljanju države je integriteta posameznikov ključna za zaupanje ljudi v delovanje sistema. Enako to seveda velja tudi za upravljanje družb v državni lasti. Zato je skrajni čas, da integriteta tudi na področju korporativnega upravljanja postane standard. Kako to doseči in vzpostaviti nivo upravljanja družb, ki bo v dobrobit tako države kot državljanov, smo skupaj z Združenjem nadzornikov Slovenije povzeli v 6 ključnih točkah, ki jih bo podrobneje predstavil predsednik združenja, gospod Gorazd Podbevšek. Izvolite. Hvala, dr. Šumi. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz mislim, da ste poziv Komisije za preprečevanje korupcije in Združenja nadzornikov prijeli, zato ne bi bral vseh priporočil, ki smo jih dali, ampak jih bom res kratko samo povzel. Prvo pričakovanje, ki ga imata komisija in združenje, na prvi pogled zgleda toliko samoumevno, da smo prav z težkim srcem ugotovili, da ga je kljub temu potrebno posebej izpostaviti. To pričakovanje je, da naj nosilci oblasti spoštujejo zakone. Pravna država ni samo pravnomočna odredba sodišča, ampak je ravnanje vseh nosilcev oblasti iz vseh 3 vej skladno z pravili, ki jih ta država, torej oni, sprejemajo. In spoštovanje zakonodaje se ne more obiti na način, da se skrije nekdo za neko virtualno politično odgovornost, še zlasti ne, če kasneje do uveljavljanja te politične odgovornosti ne pride. Pri nas se dogaja, da vsakokratna oblast včasih tudi sprejema svoj nov sistem upravljanja družb v državni lasti, potem se pa svojega lastnega sistema ne drži. Zato smo tudi v drugem priporočilu posebej izpostavili, da naj se sistemi upravljanja družb v državni lasti spreminjajo premišljeno in predvsem strokovno. Tukaj ne govorimo samo o tem, da je pametno, da neka oblast upošteva napotke in pripombe lastnih strokovnih služb, se pravi zakonodajno-pravne službe in službe vlade za zakonodajo, ampak priporočamo, naj se pri spreminjanju te zakonodaje dejansko upre na stroko, ki v Sloveniji obstaja, na znanje in izkušnje, ki jih je v Sloveniji mnogo, da res pridemo do nekega sistema, ki bo ne samo na papirju dobro zgledal, ampak tudi dejansko v praksi deloval in funkcioniral. In priporočamo, da naj so spremembe tega sistema neka evolucija, nadgradnja, ne pa vsakokratno rušenje vsega, ki daje vsaj videz, da je namenjeno predvsem v temu, da je znotraj novega sistema potrebno vse nosilce korporativnih funkcij zamenjati, in potem pa, ko do tega pride, se pa sistem nekako pozabi. Pri tem pridemo do 3. priporočila in to so politične kvote, tako imenovane. Jasno je, da se politične stranke že zdaj usklajujejo, kdo bo prevzemal politične funkcije, ministrske, sekretarske funkcije znotraj državnega zbora in s tem ni nič narobe. To je potrebno in pomembno. Popolnoma narobe pa je, ko se te razprave med političnimi strankami razširijo na funkcije v gospodarstvu. Kadrovati v gospodarske družbe, v državne in druge je treba res po nekih standardih sposobnosti, izkušenosti in tudi neodvisnosti. Samo, če bomo imeli v teh družbah ljudi, ki bodo z dejansko iskreno skrbnostjo skušali skrbeti samo za interese teh družb, bodo te družbe funkcionirane in poslovale tako dobro, kolikor bi lahko in kakršen potencial imajo, in kar pravzaprav je v interesu vseh nas kot državljanov Republike Slovenije. 4. priporočilo se nanaša na upoštevanje oziroma uporabljanje tistih ščitov, ki jih trenutna zakonodaja že ima. Skladno z veljavno zakonodajo imamo Slovenski državni holding, ki je namenjen predvsem temu, da je nek branik med politiko in gospodarstvom oziroma da prevaja popolnoma legitimne politične interese, ki jih politika vsakokratna ima in jih mora imeti, v strokovne odločitve glede posameznih družb. Nikoli, niti komisija, niti združenje nista bila na stališču, da Republika Slovenija kot delničar ali družbenik ne sme artikulirati nekih ciljev, ki jih ima povezane s posameznimi družbami in ves čas ima že na voljo tudi mehanizme preko strategije
upravljanja državnih družb, ki jo sprejme državni zbor, da se ti interesi artikulirajo. Kasneje, na posameznih družbah pa je treba delovati strokovno, ker drugače enostavno odpremo Pandorino skrinjico in se vsakokrat zgodijo enaki ekscesi in enaki problemi. SDH pa mora znotraj svoje funkcije obraniti se teh pritiskov, ki so lahko kar hudi, zato ima na voljo tudi orodja že zdaj, predvsem v obliki prijavljanja poskusov političnih vplivov komisiji, s čemer komisija, kot je javno tudi že povedala, v preteklih letih nikakor ni zadovoljna. Se pravi, tisti, ki naj bi obranil se političnih vplivov in uporabil tudi orodja potrebna za to, tega enostavno ne uporablja dovolj dobro. Hkrati smo pogledali tudi člane nadzornih svetov in uprav družb v državni lasti in vemo, da ko se zgodi nek političen vpliv na posameznika, je težko, zato sta komisija in združenje skupaj pripravila protokol, ki lahko pomaga osebi, ki je pod takimi pritiski, da pritiske nase razkrije in da uporabi tiste mehanizme, ki jih znotraj slovenskega zakonodaje že zdaj imamo na voljo. Naslednje priporočilo je sankcioniranje in prevzemanje odgovornosti. Člani nadzornih svetov, člani uprav, ki vsakič znova upoštevajo take in drugačne partikularne interese, politične interese ali karkoli drugega, kar ni izključen interes družbe, so premalokrat za to sankcionirani. Mi moramo priti do sistema, v katerem bo jasno, da če ne deluje skladno zakonodajo, če ne deluješ neodvisno po standardu skrbnosti, ima to lahko neke hude posledice. Zato komisija in združenje priporočata, naj se že zdaj obstoječa pravila za uveljavljanje korporativne odškodninske odgovornosti striktno uporabljajo in da v tistih primerih, ko dejansko pride do kršitev, ki povzročijo družbeno škodo, naj se družbe zaščitijo oziroma skušajo ta škoda nadomestiti tudi za uporabo pravil, ki jih že ves čas imamo na voljo za to. In zadnje priporočilo je priporočilo, ki se tiče sankcioniranja kršitev, ki so pa strani nosilcev politične oblasti. Že zdaj imamo, tako v kazenski zakonodaji, kot v odškodninski zakonodaji preko instituta odškodninske odgovornosti zaradi vpliva tretje osebe, na voljo vse mehanizme, da tisti, ki uporabljajo svoj politični ali drug vpliv na družbe za to, da jih pripravijo do nekega ravnanja, ki je za njih škodljivo, zato tudi odgovarjajo. Odgovarjajo lahko z vsem svojim premoženjem v obliki odškodninske odgovornosti ali pa tudi kazensko z vsem, kar sankcijami, ki jih taka odgovornost lahko prinese. Vse, kar je potrebno za to, je seveda striktno uveljavljanje teh odgovornosti, da nekdo sploh začne postopke in pa seveda tudi učinkovit pravosodni sistem, ki take stvari čim prej pripelje do pravnomočnosti. Toliko z moje strani. Hvala lepa. Hvala lepa. Če zdaj kakšno vprašanje, izvolite. Bevšek, sankcioniranje članov nadzornih svetov, če pogledamo, ne vem, rečemo 20 let nazaj, ne, a lahko na roke, na prste ene roke ne najdemo obsojene člane, predsednike nadzornih svetov, je bil že kdo, kdajkoli v nadzornih svetih sankcioniran za svoje odločitve, pa tudi lahko se samo na te državna podjetja osredotočimo. Kaj še če gremo še šle? Ja, dejansko imamo sodno prakso na tem področju slabo. Bili so posamezni primeri, ampak jih lahko preštejemo na prste ene roke. Problem ni samo znotraj pravosodja. Problem je, da se sploh postopki premalokrat začnejo. Tudi takrat, ko je v preteklosti prihajalo do stvari, ki je bilo očitno že iz medijev in javno dostopnih informacij očitno, da se je družbam povzročila škoda, če ni tožnika, ni sodnika. In temu je tudi namenjeno naše priporočilo, da v tistih primerih, ko organi družb, ki ponavadi nasledijo organe družbe, ki so ji povzročili škodo, ugotovijo, da se je nekaj dogajalo, ugotovijo, da je družbi nastala škoda, da ne uporabijo pravna sredstva, ki jih imajo na voljo. Če tega ne bomo počeli, tudi sodišča ne morejo do pravnomočnih sodb priti. Lahko pač te, recimo konkretno SDH, vodje in to, če bi čutili pritiske, jih sporočili, da so mehanizmi, pa vendarle vsi vemo, postavljeni so politično, ne samo v tej vladi, verjetno tudi davčno nazaj, kako bo nekdo, ki je pač, bom rekel, življenjsko, ekonomsko odvisen od nekoga, ki je nad njim, javljal pritiske
dejansko so iz istih strank, visoke plače so, zakaj bi nekdo sploh javljal kakšne pritiske, glede na to, da je to nek ustaljen sistem pri nas? Ja, najprej prvi korak je seveda že kadrovanje. Mi imamo za člane organov SDH vzpostavljene mnoge omejitve že zakonom, kdo na teh funkcijah ne sme biti, zlasti v upravi. Rekli ste, da so člani istih strank, se pravi omejitev, da nekdo, ki je na neko strankarsko funkcijo voljen ali imenovan, ne sme biti še pol leta po prenehanju te funkcije na položaju upravi SDH, je namenjena ravno temu, da se prekine ta vez. Po drugi strani pa vedno vsak član uprave je ekonomsko odvisen od funkcije, ki jo ima. Pa kljub temu sem prepričan, da večina slovenskih uprav zaznava in čuti odgovornost do svojih družb in dejansko iskreno skušajo delovati v dobro družbe. Zakaj bi bil SDH drugačen? Če bomo skušali najti primerne ljudi, ki bodo prevzeli funkcije v SDH-ju, ki se bodo zavedali svoje odgovornosti in jo bodo nosili, ne mislim samo pravno, ampak tudi kot intimno odgovornost, da tam so za to, da nekaj naredijo skladno z zakonom in da skrbijo, da sistem deluje, je to prvi najbolj pomemben korak. Drugi korak pa je seveda tudi uveljavljanje pravne odgovornosti. V preteklosti, ko je prihajalo do kršitev zakonov, se enostavno nič ni zgodilo in to daje napačen precedens oziroma napačno vtis vsem ljudem, da se tam pač počne karkoli se hoče. In tudi komisija in združenje sta na stališču, da predvsem tam bi morali bolj striktno kot kjerkoli drugje upoštevati pravila, ki ravnajo za njih. Ne more nekdo iz SDH-ja gledati samo navzdol pa družbam priporočati vedno novo in novo dobro prakso, bi se reklo, pred svojim pragom pa ne pomest. In tukaj je, ja, se strinjam, je prvi korak, da se tam zadeve rešijo. Z moje stališče imeli smo KAS, kadrovsko akreditacijski svet, pa je dejansko strokovni, dr. Kovač Bogomir, pač smo videli, da se tudi ni šlo. Ja, KAS je bil prvi poskus, ko je bil res na nek način poskus, da bomo preko nekih nezavezujočih pravil, preko zaupanja v to, da bodo politiki razumeli, da ko jim nek strokovni organ nekoga priporoča, da jim pravzaprav rešuje problem. Kadrovanje je vedno težko. Najti nekoga, ki je čim boljši za to funkcijo, je težko. In če imaš nekoga, ki ti pomaga in če imaš iskreno željo najti čim boljšo osebo, bi KAS mogoče lahko še danes posloval, pa sploh ne bi rabili vedno znova nadgrajevati sistema upravljanja. KAS ni deloval, zato ker politiki v tistem času niso imeli interesa najti najboljših ljudi, ampak so imeli interes samo zagotoviti funkcije svojim ljudem. To enostavno je.